Za namene ohlajevanja oziroma klimatizacije prostorov na posameznih oddelkih Univerzitetnega kliničnega centra Maribor je bilo v letošnjem letu namenjeno skupno 447.100 evrov, od tega 31.415 evrov strani donatorjev. Za vsemi temi sredstvi smo v letošnjem letu namestili 132 klimatskih notranjih enot, tako imenovanih split sistemov, na skupno 6 medicinskih oddelkih v skupni vrednosti 250.000 evrov. Tako smo na oddelku za žilno kirurgijo namestili 10 enot, na oddelku za infekcijske bolezni in vročinska stanja 34 enot, na oddelku za perinatologijo, torej v porodnišnici 57 enot, v oddelku za splošno in abdominalno kirurgijo v 10. in 11. nadstropju stolpnice 22 enot in pa na oddelku za gastroenterologijo in oddelku za intenzivno interno medicino na vsakem po 4 enote. Prav tako smo nabavili tudi en večji klimat, ki bo zagotavljal prezračevanje in hlajenje prostorov interno intenzivne nege v vrednosti 196.000 evrov. V UKC Maribor imajo skupaj z donatorji podobno ambiciozen načrt tudi za prihodnje leto. In sicer je namen, da se klimatizira 9 etaž v hospitalni stolpnici, s čimer bo klimatizacija v tem objektu v celoti zaključena. Skupaj z potrebami ostalih oddelkov ocenjujemo, da bomo v naslednjem letu namestili še kakih dodatnih 150 split sistemov. S tem se bojo bistveno izboljšalo ugodje tako za paciente kot tudi za osebje. Eden prvih donatorjev je bil Marko Lukič, lastnik in direktor podjetja Lumar, ki je ustanovil iniciativni odbor za zbiranje donacij. K temu me je nagovorila lanska akcija, ker smo v podelitvi dejansko veliko bolj kot to človek vidi od zunaj, bili soočeni z dejanskim stanjem v bolnici, z dejansko človeka nevrednimi razmerami. Bilo je poletje kot letos in dejansko smo videli, da je takšno zdravje pravzaprav nemogoče. Zato nekako, seveda se vedno lahko najdemo izgovore ali pa da bo nekdo naredil namesto nas, ampak nekako je padla odločitev, da poskušamo iz gospodarstva nekaj narediti. Ideja je padla na plodna tla tudi pri sami bolnici in zdaj smo tukaj. Za boljšo odmevnost in posledično lažje pridobivanje donatorskih sredstev so za ambasadorja akcije zbiranja donatorskih sredstev izbrali Markosa Tavaresa, kapetana nogometnega kluba Maribor in Luko Šuliča iz svetovno znanega dueta Tu Čelos. Upam, da se bo čim več naredilo, da ne bo vse ostalo samo na besedah. Jaz sem dal vse od sebe, da bom tudi pozval mogoče skozi svoja socialna omrežja širšo javnost, da donirajo s kakšnim koncertom, z nekimi poznanstvi, tako da upam, da bo akcija čim bolj uspešna. In mislim, da je zelo pomembno, da podpiramo in da tudi, da sem del te humanitarno dogodkov in upam, da bomo izbrali dosti sredstva in da bo otrok zdrav in vesel. S projektom je zelo zadovoljen tudi direktor UKC Maribor. Najprej bi se želel zahvaliti donatorjem. Skupaj z njimi smo v enem letu napravili to, kar prej iz takšnih ali drugačnih razlogov v 10 letih ni bilo mogoče. Namreč te klimatske razmere, te klimatske spremembe v Evropi so pripeljali do tega, da pravzaprav bolniki pri 30 stopinjah ne samo, da niso mogli več ležati v takšnih prostorih, ampak so bili ogroženi. Naj povem, da v operacijskem bloku, kjer imamo 10 operacijskih dvoran, imamo 2 stara klimata, ki nista bila načrtovana za takšne temperaturne spremembe, kot smo jim zdaj priča. Recimo, če je zunaj okoli 40 pa 39 stopinj, smo zdaj imeli v operacijski dvorani 30 stopinj. Tako je zdaj klimatizacija operacijskih dvoran, katere vrednosti je ocenjena na 1,6 milijona evrov, prioriteta. Saj so pozitivni učinki klimatizacije ostalih oddelkov vidni predvsem pri pacijentih. Bolj so sproščeni, zadovoljni predvsem, srečni za nas in za njih, tak da. Vsi na boljšem. Seveda pa se s klimatizacijo projekt donacij ne zaključuje, le ta je namreč trajen. Po nabavi otroškega ventilatorja za nadzor stanja pljuč imajo v načrtu že naslednji korak. Nakup sistema za robotsko asistirane operacije.